šlavo muzej, novejšem v zgodovini, še povezala s Kustosom, da mi je povedal, kakšne so barve uniforme, ker jaz bi naredila zeleno, ali kakšne kamno se vela, da ima največ, naredila bi cel obratnik, ker se bi zelo tako atraktiven. V bistvu je pa Kustos moje zeleno, to so bile nemške uniforme, obratnik je bil tista v prometi, mislim, da obdobja rdeče barve, pa se pozanimala, kakšne so te politike. Da sem našla naravne kamne, ki so se ne bi spredale temijo. Glede majstra lahko to povem, da je moji prijatelji, ki so me vmesel obiskali, so videli, da je precej debo, je bil en čudan pogled je imel. En prijatelj je vprašal, kdo pa je to, so rekel, ja, general majster. Je rekel, ja, jaz sem pa mislil, da je Stalin, sem rekel, ne, zlepa Stalin. Potem sem pa, je pa res, bom povedala, kako resnici, no. Od moje mame, oče je bil majster Borek, ki je imel in je dobil medaljo, jaz sem sposobna medaljo. Od druge babice, tudi nekaj so bili majstrovi borci. Tri četrt sem jaz pomerila tvoje položeno in to fotografijo. In sem prav rekla, no, sem rekla, general, pridi, potem je prišla ena taka misel, če je prav, mogoče nisem ga, ne poznam ga, lahko je narcisoiden, mogoče kaj se bo ženo pokričal, še vse njegove so borce, pridite zdravo, sodelujte, da bo res tak, kot je, no. To je potem bil malo in se je kar nekaj delal, no, mi skušal in to je nekaj. Tako da, da tisto tudi imam pomočnike iz večjih razsežnosti, veliko jih je pa pomagal pa pri nas iz naše razsežnosti. Vesel sem, da so me povabili na to čudovito razstavo in moram takoj povedati, prva razstava mozaika v Kamniku je bila tu v šoli idej. In čestitam organizatorici te razstave gospe Magorčovi, čestitam čudovito izlaganje mozaika o slavnosti govornici in seveda posebno pa čestitam avtorici teh mozaikov. Z druge strani moram pa povedati gospe avtorici, da je prišla na idejo mozaika generala Maistra. In ko sem zagledal to sliko, sem takoj se spomnil, ta slika mora občina odkupiti, to sliko mora občina odkupiti za spominsko sobo generala Maistra, ki jo na žalost že kombiniramo in spravljamo skupaj 14 let, pa še do danes ni ta soba prisotna. Ta mozaik Maistra spada v to spominsko sobo.